Ob tej priložnosti bi se res zahvalila vsem, ki ste prepoznali in nagradili ta moj trud. Predvsem možu, otrokoma, družini, prijateljcam, sodelovkam. Brez njih, brez vas, ne bi bila to, kar sem. Čestitam seveda tudi vsem nominirankam ostalim. Vsaka izmed njih vas je najboljša. In tudi vi, tukaj, ki ste v dvorani, vsi ostali, vsak izmed vas ima nekaj za nekoga najboljše. Vsi smo v bistvu zmagovalci na svojem področju. Imejte se radi, živite življenje, ki vam je dano zdaj, ta trenutek. Hvala še enkrat in res vam želim lep večer še naprej. Hvala. Zagotovo to ni najvišji vrh, ki ga bo v svojem življenju še osvojila. Sledi še trenutek za fotografe, kar izvolite, kar približajte se.